Lepo pozdravljeni, moje ime je Lari Žurga, sem vodja šole preživetja Laris in danes bi vam rad povedal malo več o kako se odpravljamo na bivakiranje torej kadar je sneg oziroma ali pa zelo hladno okolje. V prejšnjem videu smo malo na hitrico povedali, kako se pripravimo na to, torej na kaj moramo biti pozorni, preden se odpravljamo na bivakiranje na snegu. Najprej se moramo vprašati, kam smo namenjeni. To je definitivno najbolj pomembno vprašanje, za koliko časa gremo tja, koliko časa bomo preživeli v teh zimskih razmerah. Ali imamo sploh potrebno opremo oziroma primerno opremo, da se lotimo tega. A smo obvestili vsaj najbližje, da kam se odpravljamo. V bistvu tudi točna ali pa vsaj približna lokacija je zelo nujna za pomoč pri morebitnem reševanju. Torej, tudi tja morate iti, ker vas bo tam iskali, kar je v bistvu smiselno, se strinjate zagotovo. Potem se treba vprašati, da imate partnerja za to preživetje, oziroma bivakiranje. Če greste sami, veliko tvegate. Imate plan B. Pozimi vas lahko marsikaj preseneti, a imate lokacijo z omrežjem za telefon. Skratka, veliko je enih lastnosti, tudi od terena, se pravi nadmorska višina, dostopnost, razgibanost terena, sama mikroklima, torej če je v bližini kakšen vodni vir, se običajno lahko tam pričakuje precej nižje temperature, je veliko vlage v zraku. Potem, kakšna je flora, kakšna je fauna, vse to treba v bistvu pomisliti. Če greste na neznano lokacijo, boste pripravljeni na najhujši scenarij. Smer odhoda v neznano območje si seveda vedno primerno označite, tako da veste, kako se vrniti nazaj na izhodišče, ali pa da si mogoče s pomočjo teh pripomočkov, torej reševalci pomagajo do vas priti. Dolžina bivakiranja v naravi v bistvu določite sami. Pred odhodom vedno imejte v glavi, kaj pa če. Torej, vse je treba delati z nekim občutkom, to pa seveda tudi še vedno ne pomeni, da se ne mora nič zgoditi. Torej, če nekje obtičite, se poskušajte umiriti in si nikakor ne dovolite, da bi vas to brezglavost pokopala. Komfort bo v veliki večini odvisen od same opreme, ki jo imate. Osebno ne uporabljam nekih high-tech opreme, ker se v bistvu skušam približati čim bolj naravnim sredstvom, kar je sicer za nekoga čudno, ampak če pomislimo, imamo v Sloveniji približno 60–70% pokritost z gozdovi in velika danost je, da lahko preizkusiš bivak ali pa lezišče iz smrekovih vej. Seveda, če to prevlečete še z neko ponjavo, pa še toliko boljše. Seveda bi rad poudaril na topla oziroma rezervna oblačila. Boste oblečeni po principu čebule, torej večplastno. V večjih naporih se boste gotovo spotili. Upoštevajte to, da imate, kot sem rekel, dodatna in suha oblačila, se lahko preoblečete, da ostanete suhi. Ne pozabite seveda tudi na osebno higieno. Na zimsko bivakiranje opozorite svoje bližnje in torej vsaj prijatelje, vsaj 3 osebe, da, kot sem rekel, vejo, kje vas bodo iskali, če se ne vrnete ob času, za katerega ste dogovorjeni. Seveda, kot sem že omenil, probajte si vzeti še nekoga zraven kot partnerja, da vam bo lažje. Torej, zelo pomembno je, da si samo ležišče, kjer boste spali, zelo dobro izolirate, uporabite materijale, ki so na voljo. Če spite v spalni vreči, še enkrat ponavljam, da spite samo v spodnjicah. Danes so tudi raznovrstne bivak vreče na voljo, ki so vodotesne, torej zdržijo sneg in dež, torej so nepremočljive. Tako da v skrajnih primerih vam pa lahko tudi kakšna astrofolija prav pride. Vedno gledajte, da bo srebrna stran obrnjena proti telesu. Na ta način vam bo oddajala vašo lastno toploto nazaj v telo. To bi bilo pa na kratko vse, upam, da nisem bil predolg. Če imate kakršnokoli vprašanje, lahko je čist nepovezano s to temo,
upišite v komentar, vprašajte, vam bom poskušal odgovoriti, če bom vedel, bom odgovoril seveda, da vem, če pa ne, bom pa tudi priznal, da tega ne vem, ker nisem vse veta. Hvala vam za vaše zaupanje, za spremljanje. Če ste tole pogledali do konca, vam je gotovo bilo zanimivo, tako da svetujem, da se naročite tudi na naš kanal, da boste obveščeni o naših novih videih in seveda koristnih nasvetih, ki se trudimo jih deliti z vami. Imejte se dobro, uživajte, pa se kmalu vidimo v naslednjem videu.